Drage občanke, spoštovani občani, pravkar se je sestal štab civilne zaščite občine Kranjska Gora. Kot sami vidite, je situacija v državi, ne nazadnje tudi v občini Kranjska Gora, kjer imamo po zadnjih podatkih kar skoraj 40 okuženih, aktivno okuženih, resno in jaz verjamem, da bomo skupaj z ukrepi vlade, seveda tudi v naši občini, zadevo uspelo obrniti nadol, da bomo v bistvu to epidemijo, ki je bila razglašena prav včeraj, obrnili v našo korist, da se bomo držali vseh navodil, ki ga daje NIJZ, pa seveda tudi vlada Republike Slovenije in ne nazadnje tudi občina Kranjska Gora in seveda štab civilne zaščite občine Kranjska Gora. Jaz bi tukaj predvsem apeliral na vse, da nas ne gre panika, seveda tudi to drugo fazo, drugi val bomo preživeli, znamo se seveda tudi obnašati samo zaščitno v naši občini, to smo dokazali že v prvem valu. Bi pa mogoče samo izpostavil, da ljudje, ki ste sami, ki imate problem za dostopanje do osnovnih življenjskih potrebščin, do zdravnika, do nujne medicinske pomoči, da pokličete na občino Kranjska Gora in seveda poveste za te probleme. Tudi ljudje, ki ste pozitivni, ki se vam v bistvu lahko pojavi težja oblika te bolezni, pa nimate ustrezne oskrbe, ste sami morda, živite dislocirano, da pokličete ali na občino Kranjska Gora, lahko tudi seveda prostovoljce na društvih upokojencev občine Kranjska Gora, lahko pa tudi kar direktno štab civilne zaščite ali mene in prisluhali vas bomo, vam bomo in vam tudi seveda omogočili to nujno oskrbo in seveda tudi povezali z zdravniško službo, ki bi v primeru težke oblike bolezni sigurno bila nujna. Jaz vam še enkrat polagam na srce, da se držimo nekako teh ukrepov. Res, da so nekateri kar rigorozni, ampak mislim, da vsi skupaj le moramo to zadevo obrniti in da občina Kranjska Gora za enkrat nekih drugih dodatnih ukrepov, ki jih lahko jaz kot župan in tudi seveda občina uvede, ne bo. Dobili smo tudi priporočilo Skupnosti občin Slovenije, da naj župani pač ne zaostrujemo, da naj v bistvu tam, kjer res ni potrebno, sledimo navodila vlade. Tako da lep pozdrav in ostanimo zdravi. Zaradi aktivacije državnega načrta se je aktiviral občinski štab civilne zaščite. Na občinskem štabu civilne zaščite smo člani določili naloge, kako bomo postopali v nadaljne. Nekaj izkušenj smo pridobili v prvi fazi epidemije spomladi, tako da smo na podlagi dobrih praks osnovali tudi delo za prihodnje. Občane in občanke bomo sproti obveščali preko javnih medijev, tako da prosim, spremljajte, kot ste spomladi, javne medije, kjer bomo podajali vse informacije in pa ukrepe ter priporočila na IJZ-ja za našo občino. Ponovno se bo na občinski strani odprl okno, kjer boste lahko spremljali sporočila. Odprli bomo tudi telefonsko številko, ki je bila odprta spomladi 045-809-809 ter e-mail, kamor se lahko vsi, ki potrebujete pomoč,
kakršnokoli v zvezi s COVID-om vprašanja obrnete. Na telefonsko številko boste dobili svetovalno skupino, ki bo svetovala oziroma vam pripravila pomoč ter odgovorila na vsa vprašanja. Pozvati moramo vse ljudi, da tiste, ki so res okuženi in potrebujejo pomoč, naj ne skrivajo tega, naj pokličejo brez skrbi na občino. Na občini imamo sredstvo in pa ljudi, ki lahko pomagajo v ta namen, tako da tisti, ki res potrebujete pomoč, se javite in bomo poskrbeli za vas.